Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Danes se bomo pogovarjali o tem, kako izračunati lastno ceno vašega produkta, storitve, proizvoda, ali? In potem na podlagi tega, kako odločiti tudi prodajno ceno, odvisno od prodajnih kanalov, ki boste uporabljali in pa odvisno od profitabilnosti, ki jo rabite, da preživite. Ali? Tako da gremo kar na en primer, pa bomo pogledali primer kave na domu, kako sem jaz izračunal svojo lastno ceno produkta, proizvoda, ali? In pa kako potem določiš približno prodajno ceno. Zdaj morate vedeti, da številke si bom zmislil zaradi poenostavitve, ampak da boste tudi lažje delali cel bistvo vsega. Ali? Če pogledamo kavo na domu, kaj mi delamo? Mi v bistvu prodajamo kavne kapsule, pa dajemo tudi v brezplačenjem kavni avtomat. Tako da, v bistvu bo mečkan zanimiv poslovni model, ki bo treba komponirati še amortizacijo tega kavnega avtomata. Pa gremo kar na primer, kako to zgleda. Na začetek moramo vedeti, koliko me stane, se pravi, ena kavna kapsula, ki jo kupim. Pa zaradi poenostavitve bomo rekli, da me stane, na primer, 10 centov ena kavna kapsula, ki jaz prodam. Pol te kavne kapsule jaz kupujem v Italiji, se pravi, morajo prijeti do mene v Slovenijo, ne, in moram plačati prevoz. Prevoz me stane 180 evrov na paleto, oziroma to je z davkom, brez davka, bomo računali vse brez davka, bomo kasneje razložili zakaj. 150 evrov me v bistvu stane prevoz. Na prevoz, recimo, da gre tok pa tok kosov kapsul in jaz lahko zračunam, da me ena kapsula, prevoz za eno kapsulo stane 1 cent. A ne? Potem, če bi nekje najemu skladišče, bi mogel tudi to ukomponirati, no to ampak to bomo dali potem pod fiksne stroške, recimo, ajde. Sicer ga jaz ne najemam, ker imam robo doma, ampak bi lahko tudi to bil primer, a ne. A še kaj ta za kar me stane? Ja, stane me torej embalaža, ki jo moramo uporabiti, na en paket, ne. Zdaj sicer tukaj se zdaj malo zakomplicira, ampak recimo, da kar se tiče teh osnovnih prvih variabilnih stroškov na prodano enoto, imam jaz 11 centov na prodano kavno kapsulo, imam jaz stroško. Prvi del, ne. Nisem je pa še prodal, zdaj imam samo v skladišču, pa nisem je še poslal. A ne. Se pravi, 11 centov me stane kapsula, ki jaz potem prodam. A ne. Zdaj lahko jaz na podlagi tega tudi računam približno, za koliko bi jo lahko prodal. Ampak na drugi strani še druge stroške, ki jih ne smem zanemariti. A ne. Imam strošek, na primer, programske opreme, ki jo uporabljam in me stane, ne vem, 300 evrov na leto. Lahko zračunam, koliko je to na mesec, pač to je x na mesec. Potem imam fiksne stroške, kaj so še kakšni fiksni stroški, naprimer gostovanje, spletna stran, kjer gostuje, recimo, da me košta vsako leto 100 evrov na leto. Ne. Potem imam računovodstvo, vsak mesec plačam 110 evrov, to je tudi fiksni strošek na mesec. Ne. In v bistvu imamo še kakšen fiksen strošek. Pisarne, na primer, ki jih ne imam, recimo, da jih plačujem tam 150 evrov. Ne. In zdaj na mesec isto. In zdaj, ko jaz to seštejem, recimo, da pridem, ne vem, da imam fiksnih stroškov 300 evrov na mesec, a ne. In zdaj jaz moram svojo prodajo teh 300 evrov še nekako pokriti, a ne. Zdaj ne bom računala posamezno kapsulo, ker je to zaenkrat še ne predmetno, ampak to, da imate v glavi, a ne. Zdaj, idealno, ko imam jaz neko svojo lastno ceno, idealno, kar vedno ciljaš pri prodaji, a ne, je vsaj krat 2, ampak to je že zelo skromno, je, če se daje flik boljš krat 3, ne. Krat 3 je nekaj idealna prodajna cena od teh osnovnih variabilnih oziroma stroškov na enoto. Spravo, če me stane ena kapsula 11 centov, da jaz pri meni je super, če bi lahko prodal za 33 centov. In se da, včasih se pač ne da, treba gledati tudi kaj konkurenca prodaja po kakšni ceni. A ne? Zdaj morate vedeti, da to je, ker so to kapsule, je to tako recurring business in ni nujno, da jaz takoj ful zaslužim s prvim naročilom, ker pričakujem, da bo on še parkrat na leto pri meni dal naročilo in potem gledam, koliko je njegov lifetime value oziroma koliko bo on v enem letu, na primer, zapravil pri meni denarja. A ne? Tako da lahko grem tudi malo pod to, vse odvisno, kaj pa kako. Ampak recimo, da tukaj vidiš, da v bistvu mi smo naredili 22 centov, ne? Profita na prodano kapsulo. To ni dobiček, to je zdaj profit na prodano kapsulo. Zdaj moram jaz s tem profitom pokriti vse te fiksne stroške, ne? S tem, da nismo še omenjali, da imamo strošek pakiranja. Ne? Na vsako naročilo imam recimo 5 evrov stroška na pakiranje. Kaj je tukaj notro šteto? Šteto je na primer embalaža, ki jo moraš kupiti, pa tudi delo. Spravo, nekdo mora to pakirati. Tukaj ne smete pozabiti svoje delo računati noter. Ne? Recimo, da je to 5 evrov na naročilo, ga moram pokriti. Ne? In zdaj bi potem lahko malo računal različne scenarije, kaj se zgodi. Če prodam 1000 kapsul, pa treba je definirati zdaj, na koliko naročil bo to. Recimo, da je to na 100 naročil. Ne? Zaradi tega stroška pakiranja. 1000 kapsul sem v bistvu ustvaril 1, 2, 3,
220 evrov profita, ne? Prvega, RVC, razlike v ceni. In smo ugotovili, da jaz s tem denarjem ne pokrijem niti 300 evrov fiksnih stroškov. Sem se pravi totalno neprofitabilen. Če jih prodam 10.000 kapsul, ne, primer za 10.000 kapsul, je pa potem 2.200 evrov profita, oziroma RVC-ja, razlike v ceni. Zdaj moram pa jaz s tem pokrij 300 evrov fiksnih stroškov, pa še, se pravi, na koliko naročil, pa bomo pustili, da je to na 100 naročil, na primer, ne? To pomeni, da imam še 500 evrov stroškov pakiranja, pa tukaj ni notri stroškov oglaševanja, ne? Kako sem jaz pršel do te strank, to bomo malo kasneje pripravljeno notri. Ampak v tem primeru se pravi, meni ostane 800, 200 jurja, 1400 evrov profita nekega osnovnega. Ne? Zdaj pa, koliko sem omenil, kako sem jaz prodal teh 10.000 kapsul? Mogel sem nekaj oglaševati, ne? Recimo, da sem dal nekaj v oglaševanje, da sem prišel do tega, da me je en nakup, customer acquisition cost na Facebooku, stal 10 evrov. Se pravi, če sem dobil 100 naročil, sem v bistvu zapravil 1000 evrov na oglaševanje, razumete? 1000 evrov sem dal na Facebook, dobil sem 100 naročil, eno naročilo me je stalo 10 evrov. A ne? In zdaj, če odštejem še teh 1000 evrov od tega, mi v bistvu ostane 400 evrov nekega profita, s katerim jaz lahko pokrivam vse še nekaj stroškov, ki jih nismo omenjali, ampak recimo nek profit, sicer je treba še delo komponirati, da vse to laufa, ne? Ampak tako malo da dobite za občutek, kaj je vse vključeno. Ampak zdaj, to je čisto osnovni prodajni model. Kaj se pa zgodi, če dam jaz stranki, recimo, da jim dam kavni avtomat za ston. Pa recimo, da ta kavni avtomat stane 100 evrov, pa rečem, le, dobiš ga za ston, moraš pa minimalno pre meni naročevati, ne vem, recimo zdaj za 25 evrov kapsul na mesec, pa za minimalno 24 mesecev. Spravo, za 2 leti, a ne? Spravo, lahko zračunam, da bomo 2 leti od njega dobil 24x25, pač kakorko to je, a ne? Enot. Lahko zračunam, koliko je moj osnovni profit na kapsulo, ne? Se pravi, recimo, da če 33% ima strošek, se pravi, približno 66% jaz poberem ven od tega, ne? Pa potem je treba od tega odšteti še stroške pakiranja. Mi imamo na 3 mesece, na primer, pošiljamo robo, kar pomeni, da bom jaz 4-krat njemu poslal na leto, spravo 4x5 evrov je 20 evrov, imam stroške pakiranja in pošiljanja na leto, ne? Je treba to odšteti, oziroma, ker se gre za 2 leti krat 2, ne? Se pravi 40 evrov, ne? In pa seveda treba upoštevati, če kolikšen je bil customer acquisition cost, da si njega dobil, ker to naročnina je strošek lahko malo višji, ampak si ga dobil enkrat in je on s tabo v teoretični pogoj 2 leti. Ne? Se pa recimo, da sem dal še 30 evrov oglaševanje za customer acquisition cost. To je customer acquisition cost, to je pakiranje. To. In pa treba je amortizirati kavomat. Mene je kavomat 100 evrov stal, da bo on 2 leti po nekaj kupoval, ampak to je zdaj meni direktni strošek v 2 letih 100 evrov, ko ga moram jaz pokriti. Ne, zdaj, če gledamo, skupne direktne stroške za ta deal v 2 letih so zame 170 evrov plus stroški kapsul. Ampak v tem primeru jih ne bomo računali, zato ker v bistvu bomo šli samo na profitabilnost. A ne, 66% od 24x25, ker je teh razlika je že v bistvu strošek kapsule. Zdaj pa samo zmnožimo, koliko to je. Tole je potem pride v bistvu 600 evrov, pa če damo krat 66%, kar je zdaj 1,66, je 396. Bomo rekli, da je to 400 evrov za poenostavitev. 400 evrov RVC jaz ustvarim v 2 letih 100 stranko, s tem, da moram odbiti ostalih 170 evrov stroškov, kar pomeni, da meni ostane v bistvu 230 evrov. 230 evrov je recimo, da profit od ene stranke, ki ga jaz ustvarim. S tem, da z teh 230 evrov v 2 letih moram jaz pokriti stroške dela zaposlenega, a ne? In ostalo, kar ostane, je pa recimo temu res čisti profit, a ne? Če nisem kaj pozabil ušteti, mislim, da ne. A smo fiksne stroške ušteli? Mislim, da nismo. Pač treba je potem še te fiksne stroške s tem pokrivati in je to. Tako da, to je en primer. Ja, tam smo seveda, v tem izračuni smo zanemarili DDV, ne? Sva treba upoštevati, če je davek na dodano vrednost, ki potem spremeni izračune, ampak o tem bomo malo kasneje se še pogovarjali. Tako da, ok. Gremo pogledati, če en primer, ne vem, primer
recimo, da nekaj proizvajate, recimo, da proizvajate košarkarske žoge. In ti to sam delaš, recimo, da te material za žogo stane 2 evra. Potem si izračunal, da je v bistvu en delavec lahko v eni uri naredi 10 žog. Ti tega delavca plačaš 2500 evrov na mesec, bruto, bruto, se pravi, celotni strošek je tok. On ti za ta denar na mesec naredi 160 ur, kar pomeni, pa v eni uri naredi 10 žog, kar pomeni, da on lahko v bistvu v svojem delavniku naredi 1600 žog, ne? In na eno žogo potem to deliš 2500 evrov, deliš 1600 žog in dobiš x, koliko te stane delo na enoto. Ne, se pravi, delo na eno žogo, recimo, zdaj, da bom to računal, recimo, da prije tudi 2 evra. Ne? Se pravi, 2 evra je še delo na žogo. In zdaj imaš ti za 4 evre, imaš narejeno žogo z materialom. Ne? 4 evre je lastna cena, neka osnovna lastna cena žoge je 4 evre. Ne? Potem imaš seveda, moraš kupiti neke stroje, pa fabriko postaviti, recimo, da bomo zdaj zanemarili, da nimaš najemnine, pač da imaš nek svoj prostor. Ne? Ampak si mogel pa kupiti en stroj. Naprimer, mogel si kupiti stroj za šivanje, ki te je stal 1000 evrov. Pa si mogel kupiti še en stroj, ki te je stal isto 1000 evrov. Ne? In zdaj ta prvi stroj ima ocenjeno življenjsko dobo 5 let oziroma recimo 10.000 žog. 100.000 žog, ajde, ne. Ta drugi stroj ima poceno življenjsko dobo samo eno leto in 1000 žog približno lahko narediš, prej ga moraš servisirati, ga pa totalno zamenjati. Ne? In zdaj bomo spoznali v bistvu pojem amortizacije. Ti moraš ta stroj v tem času zamortizirati in to je strošek. Ne? To je sicer računovodski strošek, ampak prije zelo prav, bom pa povedal zakaj. To v bistvu pomeni, da če meni ta stroj zdrži 100.000 žog, pa sem dal za njega 1000 evrov, da vem, koliko mi bo stal ta stroj na eno žogo. Ne? In me stane XY, ne? Da bomo zdaj računali. V tem primeru bo lažje, ker je 1000 evrov, pa 1000 žog lahko naredim, prej na stroj crkne, približno se to so cene. To pomeni, da me na eno žogo stane stroj 1 evro, ne? Pa recimo, da te tukaj stane 10 centov. Ne? Torej, lahko zdaj še dodam strošek amortizacije k proizvodu, ki je evro 10, se pravi 5 evro 10, ne? Pa če ima kakšne fiksne stroške, pa bomo to pol pokrivala. Ne? Se pravi, recimo, da me stane, se pravi, strošek materiala za žogo, pa dela, pa amortizacija stroja, ki jih rabim, 5,10 evrov na enoto, nekak zdaj nova lastna cena za vključeno amortizacijo. Ne? To pomeni, da super bi bilo, če jaz lahko to prodam krat 3, ni nujno tam med 2 krat 3, je tako tako, krat 2 zna biti že malo zajebano, vedno poskušite vsaj krat 3 naresta. Ne? Pomeni, da lahko ti to žogo prodaš za 15 evrov plus DDV, ne? Ki je za žoge 22% najbrž in to daš kar 22%, da dobiš potem prodajno ceno. A ne? Potem veš, koliko jih prodaš, greš nazaj, je to profit, kam moraš pol pokrivati še fiksne stroške, pa kakšne zaposlene, bla, bla, in razlika je potem dobiček, dobiček. Vse so še davki vmes, pa ne vem kaj še vse. A ne? Ampak ja, to je bil zdaj še en primer, kar se tiče neke računanje osnovne lastne cene in potem prodajne cene. Ne? Zdaj, pri prodajni ceni je tudi odvisno, kako je postati od prodajnih kanalov. Ne? Zdaj, če ti žogo, če ti to žogo prodajal, pa ima zdaj za ponestavitev rekel, da je prodajna cena žoge z že vključenim davkom 15 evrov. Ne? Da malo ponestavimo. Če ti to žogo prodajal na spletni strani svoji, boš mogel oglaševati, da pride stranka na tvojo spletno stran. Ne? In boš zato zapravil še 10 evrov recimo na nakup, customer acquisition cost. In boš mogel to sem prišteti. Ker če tako zdaj pogledaš v trutni situaciji, 5 evrov te stane žoga, da narediš, a ne? Pa potem 10 evrov še, da jo nekdo kupi, nimaš noč profita, je še v bistvu 10 centov v minusu. A ne? Zato mora v bistvu dodati in potem prodajna cena mora biti vsaj 25 evrov, da si ti pokril še strošek pridobitve stranke in v tem primeru te bo stane še vedno 10 evrov na prodano enoto nekega RVC, razlika v ceni. A ne? Zdaj pa, če ti ne prodajaš tega na svoji spletni strani, kaj če ti to prodajaš v trgovini, ampak da si ti prišel do trgovine, si mogel najprej imeti distributerja. Distributer. Pa bomo zdaj zanemarali davek, da bomo lažje računali pa se izražali. Si mogel imeti distributerja. In ta distributer, njemu boš v bistvu prodal, če je tvoja lastna cena 5,10 evrov, boš njemu prodal recimo za 10 evrov žogo. On bo naprej prodal to retailerju, se pravi recimo Hervisu, ne? Bo prodal naprej za 14 evrov. In Hervis, ker bo hotel imeti saj 100% maržo odvisno od produktov, pa kaj bo pa to dal na polico za 28 evrov. Torej, Hervis bo zaslužil
na prodaji, tukaj spet zanemarjamo DDV, ne, bo zaslužil 14 evrov, distributer bo zaslužil 4 evre, ti boš pa zaslužil 5 evrov. Ne. A vidite, ko se je v bistvu razporedila ta veriga čez vse posrednike, hkrati pa vidiš, da si ti nekak na koncu skoraj najmanj zaslužil. No? Najmanj zasluži distributer, potem si ti največ povzame sam retailer, ne? Ker nekako vedno se ta cena gleda na prejšnjo nabavno ceno in pa prodajna cena je višja, naprimer, kot če prodajaš na spletu, za teh posrednikov, ki vsak malo doda. A ne? Tukaj zdaj vidite, naprimer, en tak poslovni model še prek teh distributerjev. S tem, da to ima spet lahko še se ti zakomplicira. Lahko reš, ti direktno v retailerja pa malo več profita vzame, samo imaš pol veliko več dela za prodajo itd. itd. To je to za to predavanje. Se vidimo v naslednjem. Vse veste, sandimuhlič.si pa kaondomu.si.